Kaj zdaj, jaz sem Dare Legenda, lastnik medicinskega centra Placebo. Zdravstvo ni lahko, moraš imeti profesionalne zdravnike, profesionalno osebje, higienske prostore. Mi smo pa rekli, zakaj ne bi mi probali to malo drugače? Nimamo znanja, nimamo dovoljenja, ampak tudi nimamo čakalnih vrst. Zdaj pa ti razmisli, kaj bi raj. Mirjana! A imamo koga danes, da grem jaz sploh na minigolf? Ajde, gospa, povej, kaj vas matra. Vrat me že par dni boli, pa... A vi mene snemate? Pa ne snemam jaz, gospa. To ne bi bilo etnično. To je hipokritična prisega. To fantje snemajo za oddajo nekaj tukaj. Mislim, mi nimamo rentgena, imamo pa kamero, štekaš? A zdaj narediva selfie, a pol, kaj boste v narkozi. Kaj? A daj se jaz, sej ženska naseza, stari, ne moreš vreti, skozi pali. Ta pravi zdravniki se jezijo, če grejo pacijenti pred pregledom na Google, pa so pa nekaj pametni, kaj se njim zdi. Pri nas ni tega. Mi smo veseli, če ima pacijent kakšen predlog. Ja, pa tlele v rebrih me nekaj zbada. A ste pogledali kaj po internetu? Ene 3 ure pa sem googlala, ja. Bravo, to vidiš, boš da vi, kakor da moram jaz, a ni tako. A ste vi zihar ta prav zdravnik? Ja sem zihar ta prav zdravnik. Nisem jaz zihar ni ta prav davkoplačevalc. Sam ne bi zdaj te debate, ki me zamori, pa ni dober feeling. Dajte vi me povejati, kva prav stric Google na ta rebra? Se veste, kako je Google, no. Od tega, da sem se malo zaležala, pa do kuge pa črnih koz. Črne koze, jo? Au, najslabša vrsta. Čakajte, sej ne mislite, da imam jaz res črne koze, a ne? Gospa, še enkrat, kako ne jaz to vem? Ne obstajajo več. Evo, gospa, eno opcijo smo izločili. Dare diagnostika v sodelovanju s tehnologijo. A se zdaj boljš počute, a, kaj veste, da nimate? Se, ja. Evo, vidiš. Ljudem dost pomeni, da so vključeni v ta zdravstveni proces. Kle dobesedno velja ona stara, pomagaj si sam in Bog ti bo pomagal. Sam da pri nas ti ne bo noben pomagal. Znači, gospa, jaz zdaj moram iti, ka me poberajo, ka pomagam frendu parket polagati. Jaz vam bom napisal ene tablete in če vam slučajno dajo to v lekarni, dajte še meni trojne vzeti, ka teh še nisem probal. Mirjana! A še ti kaj? Čakajte, se me še sploh niste pogledali. Gospa, tako ki je rekel moj računovodja, stvari niso zmer take, kakor izgledajo, štekaš? Mislim, jaz Mirjani rečem sestra, spoh nisem v sorodu, štekaš? Mirjana, daj gospe račun priprav! A greste z mano van, daj. A ko ste vi drugače, ste poročeni? Ker zgledajte tako super ohranjeni, pa to. Mislim, jaz to profesionalno govorim, da ne boste mislili, da jaz kaj probavam, ker jaz sem poročen, že 3-krat.